Drage gledalke, spoštovani gledalci, dobro večer. Sem Bojan Požar, vi pa gledate oddajo na Faktor na TV3. In kot že veste, resnica boli, komentarji še bolj. Pa ni vseeno, kdo kaj reče. Na včerajšnji izredni seji državnega zbora na temo Marakeške deklaracije o beguncih in migrantih smo doživeli pravi Jani Möderndorfer show. In prvič se je zgodilo, da so Möderndorferja, sicer poslanca SMC, med sejo in uradno nagnali iz dvorane. Poglejmo posnetek. Prostite, vi ste prej v svojem postopkovnem predlogu zahtevali, da se ne govori o nikomer zaničujoče. In prosim, da to, kar ste zahtevali od drugih, upoštevate in da se tudi tistim, ki ste jih tako zaničujoče poimenovali, tudi opravičite. Če ne, vam bom pa odzel besedo. Gospod Tanko, najprej mi zaustavite uro, dovolite, ker mi jemljete čas. Povedal sem svoje, zahtevali ste točno vi to, ne? Gospod Tanko, in želim od vas, da to naredite. Ne, podpredsednik. Pa mi pa razložite, kaj je kle zaničujoče, da bomo vedeli za drugič, ko mi bo kdo nekdo... To morate vi vedeti, ker ste to zahteval. Lahko pa vam povem. Princ teme. To je zaničujoče? Je. Res? Imate kolega poslanca, če ga želite, poimenujte, če ga ne želite, ga spustite. Sega nisem, jaz vem, na koga vi mislite. Gospod Möderndorfer, povedal sem vam, ne? No, gremo naprej. Gremo naprej, pa bomo razložili tudi to, kaj je dejansko zaničujoče. Gospod Möderndorfer, izrekam vam opomin. Hvala lepa, pa še enega pričakujem. Takoj ga ste dobili, še eno opomin izrekam. Še enega, no in kaj zdaj? In zdaj vam bom odzel besedo. Ne bo s skladu s poslovnikom. Dovolite, končajte, prosim. Ja, bom končal. Danes smo slišali... Gospod, odzel sem vam besedo. Če boste motili sejo, vas bom dal stranice seje. Ja. Prosim službe državnega zbora, da gospoda Möderndorferja odstranijo se seje. No, to so bila Jani Möderndorfer in Jože Tanko. Jože Tanko, podpredsedniku državnega zbora, sicer poslancu SDS, je namreč počil film, ko je Möderndorfer za Janeza Janšo dejal, da je princ teme. Med nadaljevanjem seje je Möderndorfer načel živce tudi Branku Simonoviču, podpredsedniku državnega zbora, sicer poslancu Desusa, ki je Möderndorferju zabrusil ma u pm. Danes pa je moj gost poslovnež, psiholog, publicist, dr. Blaž Vodopivec. Pogovarjala se bo o kandidatih ter izboru za novega guvernerja Banke Slovenije, o prodaji nove Ljubljanske banke, o vladi Marjana Šarca in verjetno še o čem, oziroma še o marsičem. Blaž, lepo pozdravljen. Bojan, lepo zdrav. Hvala za vabilo. Ja, Blaž, javnost te pozna, vsi te poznamo, ampak zdaj sem naštel tri tvoje kvalifikacije, ne, poslovnež, psiholog in publicist. Poskušal si se tudi v politiki, ustanavljal si liberalno stranko Prstan. Niste šli na volitve, junija, na parlamentarne volitve, pa me zanima, si prekinul s politiko ali še se ukvarjaš kaj z mislijo, da bi vstopil v politiko? Škako, jaz osebno sebe nikoli nisem videl v politiki in tudi pri tisti pobudi sem bil bolj v smislu nekega katalizatorja pa mobilizatorja, kot pa nekoga, ki bi rad tam aktivno delal pa bil nek frontman, no, tako da... Če bo kakšna podobna pobuda, bom z veseljem pomagal po svojih močeh, da bi se sam v te vlogi aktiviral, pa mislim, da se ne bom več. No. Skratka, to je nekaj napol, ne? Nikoli, ne reči nikoli, kako ne. Ja, lej, če hočeš tako reči. Ja, ja. Če človek živi, nekje živi v politiki in ne moreš reči nikoli. Ne? Zdaj, Blaž, prej sva rekla, da bo začela z guvernerjem, ampak vsem bi še mogoče malo bolj današnjo aktualno temo, ne? Se verjetno si spremljal današnjo sceno med Alenko Bratušek pa med Marjanom Šarcem, ne? Na koncu smo videli, da je Alenka Bratušek, kar zadeva upokojence, regres in tako dalje popustila, ne? Pristala je na to, da gre pač, da vlada podpre in ona sama, da podpre zakon o izvrševanju proračuna. Pa me zanima, kako gledaš ti na to, si pričakoval, recimo, na koncu, da bo Alenka Bratušek, ki je sicer pravijo nekateri mediji, da je ženska buldožer popustila, da bo zmagal Šarec in kaj praviš recimo o tej situaciji glede proračuna? Na glede tega koalicijskega zapleta moram reči, da nisem niti podrobno spremljal. No. Uh-huh. Me pa preseneča, da pravzaprav se gre Alenka Bratušek že neko permanentno volilno kampanjo že prvi mesec oziroma drugi mesec mandata. To je malo čudno. Neke slabe signale za stabilnost koalicije daje, ampak
Tako to je eno. Take ljudi smo izvolili, take imamo. Ne. Ja, oni njej zdaj pravijo, da je ona Karl Javec, ne Šarčeve vlade. Ja, kaj pa vem, no. Se bom zdržal komentarja. Škoda komentirati. No. Dobro, gremo pa na guvernerja. No. Poteka boj za novega guvernerja Banke Slovenije. Dva favorita sta se izkristalizirala. Eden je Jože P. Damjan, ta drugi je Igor Masten. Ne. Oba znana, medijsko znana, ekonomista in tako dalje. Ti oba dva verjetno predvideva tudi osebno poznaš. Ne. Kaj meniš, zdi, kakšna je tvoja ocena obeh teh dveh kandidatov? Recimo začnemo z J.P. Damjanom. No, moja ocena je, da je... A poznaš oba dva sicer, ne? Osebno Damjana ne poznam. Aha, poznaš pa Mastena, ali kako? Igorja pa poznam, ja. Ampak to ne bo vplivalo zdaj na komentarje, ne? Ali bo? Glej, ne vem, upam, da ne, no. Ampak vsekakor bi rekel, da poznam ali ne poznam, zdaj, kot nekdo, ki javno komentira zadeve, sem se čutil dolžnega tudi v javnih objavah, povedati svoje mnenje, da je Damjan za to funkcijo popolnoma neprimeren. On je neprimeren po svojem ekonomskem znanju. Kaj, ker ni finančnik, kako? Ni bančnik? Niti ne za to, ampak človek v bistvu ekonomije resno ne razume. Ne. Ti se spomniš, on je pozival k ukinitvi evra. Ne. On je takrat ob grški krizi celo napovedal, da evra čez 5 let ne bo več. Ne. Očitno popolnoma napačna presoja. Ne. Da o njegovih osebnih financah ne bi govoril, ampak tam se tudi kaže veliko nerazumevanja tega, kaj se dogaja z ekonomijo. Bi pa spomnil še na eno zadevo, ki se v javnosti ni omenjala. Ne. On je nekoč predlagal, da te sredozemske države, te tako imenovani piksi, ne, uvedejo nek svoj južni evro. Ne. Nekdo, ki da tak, jaz tudi nisem še slišal za nekdo, ki da evro, tak ja. Absurden predlog, ne, če si predstavljaš neko tako monetarno unijo Portugalske, Italije, Grčije in tako naprej, ne, to je bivša juga na kvadrat, ne, s tem kaže, da pa res nima osnovne presoje o te, kako ekonomija dejansko funkcionira. Ne. Zdaj, za hit te bom prekinil, pa bom prosil že, da nam pokaže njegovo mnenje okoli kapitalizma, ker očitno je tudi do kapitalizma precej skeptičen. Vse posnetek je zelo kratek. Ja, sem, recimo osebno, sem za kapitalizem, ampak ne za svobodnega, ne? Ampak mora biti reguliran, ker sam kapitalizem, samo tržno gospodarstvo samo po sebi vodi v neravnovesja. No, ja, ta izjava je bila še tako relativno umirjena. Relativno umirjena, ker on je, če sem ga jaz, če ga prav razumem, je na nekih takih dosti radikalnih antikapitalističnih pozicijah. Ne. Vse v zadnjem času. Ja, seveda, v zadnjem času. Ampak, no, to sem te hotel prašen. Se tega pošiljamo, ne. Se ne pošiljamo unga izpred 10 let. Ampak ne. To, ne, ta njegov, kako bi rekel, prehod, ne, pa ta njegova sprememba, ne, iz enega, kako bi rekel, liberalnega ekonomista, v ekonomista, ki na vsak način recimo propagira državo, pa državno premoženje. A so to pogosti prehodi, takšni? Takšne spremembe med ne, ekonomisti. Ne, ne. Moram reči, da mi je to v bistvu dost presenetljivo. No. Nek tak bolj običajen trend je, da ljudje pač, ko dozorevajo, dobivajo neke dejanske povratne informacije o življenju, o poslu, prehajajo bolj na konzervativno stran, bolj na liberalno, iz te marksistično. Njemu se pa zgodil nek obratni premik, ne. Zanimivo, moram reči. Ampak je to tudi recimo pogojeno z tem, recimo, da je poslovno naravnan, ne? In da je se danes pravzaprav splača biti na strani levice, ker to ti pač daje neke boljše izhodiščne pogoje za neko poslovno ravnanje pa obratovanje v družbi. Je to tudi morda s tem povezano, tako se nekateri ne, pravijo, to, ne? To je možno, ampak tega ne bi želel na ta način interpretirati. Ne? Uh-huh. Celo to bi rekel, on se mi zdi nek tak dost principielen človek, ne? Čeprav se je za 180 stopinj obrnil. Ampak ravno to je pa tista druga ali pa tretja. Ne? Če smo izpostavili nerazumevanje ekonomije, potem ta marksistična ekonomska usmeritev. Tretji razlog je pa po mojem njegova osebnost. Ne? On je neka taka izrazito narcisistična
konfliktna osebnost. On je nekaj podobnega kot njegov idol Varoufakis. Ne? Zdaj za Varoufakisa... Slovenski Varoufakis mu pravijo. Za Varoufakisa obstajajo resne strokovne ocene, da je osebno naredil Grčiji 20 do 30 milijard evrov škode. Ne? Delno zato, ker je odlagal dogovore, delno zato, ker je pravzaprav rušil zaupanje, odganjal kapital, delno pa tudi zato, ker je pač tam na teh sestankih evroskupine vsem solil pametne, čeprav tudi on prav veliko ne razume. Ne? Jaz verjam, da je kakšen Šable tam rekel, mali, boš ti dobil svojo kajlo, ne? In da zato Grčija še dodatno trpela. Ne? In bojim se, da če bomo imeli tako osebo v ECB, zdaj, če bojo neki normalni čas in neke velike škode, ne more narediti. Ne? Če bo pa neka krizna situacija, pa nam lahko naredi tudi tam veliko škode. Ne? Ker ECB ima ogromno diskrecijskih pravic nad bančnim sistemom. ECB, kot se je pokazalo v Latviji, na Malti, lahko zapre neko banko čez noč. Ne? In če imaš tam v svetu Evropske centralne banke nekoga, ki je z vsem iskregan in ki vsem soli pamet, to sigurno ni dobro za državo. Ne? Ja, zdaj Bloomberg, ne? Da se malo približa. Bloomberg se pravzaprav približuje tvoji oceni. Ne? Oni pravijo tako, ne, novinari Bloomberga, da je pa Damjan v nasedežu Evropske centralne banke ne bo imel dobenega vpliva, ne? V Sloveniji pa lahko naredi veliko škode. To je nekaj podobnega, kot si pravzaprav hotel povedati. Ne? Ja, Bloomberg je zelo diplomatski. Jaz hočem upozoriti, da lahko naredi veliko škode tudi v Frankfurtu, če bo situacija krizna in če bo situacija nestabilna. In to lahko, da se ne bo zgodilo, zelo lahko pa do tega pride. Ne? Ker mi imamo v evro območju pomembne zadeve, ki se bojo dogajale. Prvič z čela Evropske centralne banke odhaja Mario Draghi. Ne? Mario Draghi je trenutno oseba neke absolutne avtoritete, ne? Drži pod kontrolo tako te bolj hokiš, bolj trde centralne bančnike iz Nemčije in severnih dežel, kot te z juga. In jaz se bojim, da drugo leto, ko se bo Draghi menjal, da preprosto take persone ne bo več mogoče najti. Ne? In bodo te konflikti prišli bolj na dan, ne? Ki so stalno nekje tlijo pod površjem v evrosistemu, v svetu Evropske centralne banke. In druga zadeva je pa ta situacija z Italijo. Ne? Mislim, problem italijanskega dolga in obrestnih mer na italijanski dolg bo definitivno drugo leto, definitivno, mogoče ne bo, no, ampak zelo verjetno, ne bom rekel eksplodiral, ampak se razmahnul v taki precej velikem obsegu. Ne. In kako bo takrat reagirala eurocona, a bo še vedno ta pripravljenost severnih članic, tiste, ki so bolj stabilne, da podprejo stabilnost tega sistema, ali bojo zahtevali kakšne bolj radikalne ukrepe, to ne vemo. Ne. Ampak takrat je dobro imeti v svetu Evropske centralne banke nekoga, ki je bolj razumen pa bolj premišljen. Zdaj, Bloomberg pravi, da je problem Slovenije pri kadrovanju guvernerja to, da nimamo določenih nekih vstopnih pogojev. Ne? To spet verjetno tako, kot praviš, govorijo diplomatsko, oziroma pišejo diplomatsko. Zdaj me zanima tvoje mnenje, kako je potem možno, da nek človek, kot je JP Damjan, kot sva ga zdaj opisovala, pride tako, celo med favorite za novega guvernerja? No, on je profesor ekonomske fakultete, ne? Najbolj prominentne ekonomske inštitucije v Sloveniji. Uh-huh. Ampak profesor je veliko, ne? Je tudi med najbolj produktivnimi slovenskimi ekonomisti. Tako da mislim, da... Je pa med zelo slabimi... Mislim, da neke formalne kvalifikacije on... Studenti ga sicer zelo slabo ocenjujejo, to sem dal na spletni strani. Pa njih. No, to je možno, tega nisem spremljal. Tam okoli 2,5 ima ocene, ja. Aha, no, to te moram reči, da tega nisem spremljal. Ampak to pravzaprav ne sodi med une
vstopne ovire za svet Evropske centralne banke. No, ampak profesor je veliko, ne? Ekonomska fakulteta je velika. Ne? To naboj je velik. Ne? Ja, tako je. Je pa slab. Ne? Uh-huh. Je pa slab, moram reči. Tam zelo veliko primernih kandidatov, razen prej omenjenega dr. Mastena. No, na Mastenu pridemo, ja, v drugi polovici vdaje. Zdaj bom za hip prekint, se pravičujem, Blaž, moramo iti na oglase, pa se potem na oglase, po oglasi se vrnemo takoj k tem kandidatom za novega guvernerja. Drage gledalke, spoštovani gledalci, dobrodošli nazaj v oddajo Faktor. Pogovarjamo se z gospodom Blažem Vodopivcem o kandidati za guvernerja Banke Slovenije in pa o ekonomski politiki vlade Marjana Šarca. No, na to ekonomsko politiko še pridemo. Zdaj, Blaž, obdelala sva J.P. Damjena. Predlagam, da gremo zdaj na drugega favorita, to je Igorja Mastena. Za uvod pa en kratek posnetek o tem, kaj si Ivo Masten misli o bančni luknji. Ampak, glede, jaz upam, da zdaj, ko je ta cifra danes bo odmevala po Sloveniji, ne, ta strošek dokapitalizacije, da bo res slehren davkoplačevalec razumel, da je tlele tudi z popolno prodajo bo ta neto strošek na koncu samo na ta način nižji za nas davkoplačevalce in da tolerance do podobnih strategij več ne bi smelo biti. Ne. Dobro, zdaj, Blaž, s prodajo banke očitno stroška za dokapitalizacijo, ne, pa sanacijo bank ne bomo dobili nazaj. Ne? Ampak predlagam vse, no, kakšno je pa tvoje mnenje o Mastenu? Rekel si, da ga poznaš tudi. Doktor Masten je liberalec. Ne? Se pravi, da mi je, ne bom rekel, da mi je politično blizu, ampak bi rekel, da ima neke zdrave in pametne nazore o ekonomiji in je zato absolutno moj favorit. Ne. Mogoče bi rekel samo še to, nekak ne vem, zakaj se mu v javnosti očita neko aroganco. No, jaz ga osebno poznam, je zelo prijazen gospod, fant, vedno je pripravljen priti na kakršenkoli dogodek, če ga povabiš, zna poslušati nasprotna mnenja in nima tega refleksa, da bi želel biti najbolj pameten v vsaki situaciji. Ne. Tako da se mi zdi za centralnega bankirja bistveno primernejša osebnost. A je tudi zato, mislim, zdaj pač to upažam, ne, v teh tednih, ne, ko potekajo ta pogajanja, pa promocije, samopromocije in tako dalje, on se bistveno manj pojavlja v javnosti kot Damjan. Ne. A je to zdaj posledica tega značaja ali strategije, kakšne taktike po tvoje? Ne, jaz mislim, da je to posledica značaja. On je pač manj javna oseba, manj išče to pozornost. Ne. Dobro, Blaž, predlagam, da gremo zdaj na ekonomsko politiko vlade Marjana Šarca, ampak ko so se pogovarjali za ta intervju, sem ti jaz rekel, da bi se pogovarjali tudi o ekonomski politiki vlade Marjana Šarca, pa si mi rekel po telefonu, da je nima, ne? Da bo potem molčala ali kako. Mislim, da ne. Mislim, da se je o ekonomski politiki vedno smiselno pogovarjati, ker To je tisto, kar vpliva na vse nas. Ne. To je tisto, kar vpliva na to, da bojo imeli upokojenci dosti visoko pokojnino, da si bojo privoščili dom za upokojence. Ne. To je tisto, od česar je odvisno, da bomo imeli doma službe za najbolj talentirane mlade, ali bojo odhajali v tujino in vse drugo. Ne. Bo denar za zdravstvo, za zdravstvene posege, za šole, za vrtce. Ta vlada, kot že prejšnja vlada... Eno stvar bi še mogoče prekinil za popestritev debate. Ja. Ne? Zdaj, postal sem sam pozoren na eno od izjav Marjana Šarca v zadnjih dnevih, ne? Ne vem točno, kje jo je rekel na tej poslovni konferenci v Potrožju, kjerkoli drugje, da je v principu stanje v proračunu slabše, kot je on mislil oziroma pričakoval. Ne? Kar pomeni, da ima država manj denarja, kot je mogoče sprva kazala, pa kar mogoče mislimo, a to drži. Na Bojan, tlele te bom zagrabil. Ne? Jaz mislim, da je stanje v proračunu. Ne vem, če je Marjan Šarec sploh kaj pričakoval v zvezi s proračunom. Uh-huh. Ampak stanje v proračunu je po mojem boljše, kot je marsikdo pričakoval. Ne. Uh-huh. Letos bomo imeli
proračunski presežek v ne ve se še koliko, ampak ne, po mojem višini tam 400 do... To zdaj ni cinizma tukaj, ne? Ne, 400 do 600 milijonov, ampak to bi rekel, ne, letos imamo najboljše proračunsko leto v zgodovini, ne, in letos, kaj je letos, ne, letos praktično celo leto nimamo vlade, ne, se pravi, hvala Bogu, ker smo prej imeli vlado, ki je bila totalno brez ekonomske politike in zdaj imamo novo vlado, ki je brez ekonomske politike. Mi smo kot ta menčovniček, ki ga vozijo tokovi levo, desno, kamor ga pač odnesejo ti mednarodni tokovi, nihče ga ne krmari. Ta čovniček počasi zajema vodo. In zdaj, če dovoliš... Mislim, zajema, kaj prodira voda, vane, kako? Tako, ja, ja. Voda počasi teče in ne bo se potopil hiter, potaplja se pa počasi. Ne? In zdaj, glede na to, da sem prej rekel, da je proračunska situacija dobra in da je, vsi vemo, da je veliko kazalcev dobrih, bom, čeprav vem, da tega nimaš rad, bom pokazal tule ene dva grafa. Ne, izvoli, ja. Da bom mal podkrepil svoj pesimizem. Ne. Glej, to je, če bo to videli gledalci. Evo, zdaj se vidi dobro, ja. V redu. Ja. Glej, to je po mojem najpomembnejši graf o naši ekonomiji. Vidim, da gre za dramatične izselitve, ne? Izselitev, pazi, tu gre za mlade visoko izobražene, višja visoka šola, magisterij, doktorat, ki odhajajo. Ne? Zdaj, govorijo nam o dobrih časih, ampak ta letok izselitev se samo krepi. Ne? In če pomisliš to... Ampak zakaj, Blaž, to bi te pogledal, zakaj to je najpomenjši graf? To je najbolj očiten simptom napačne ekonomske politike. Ne? Lej, ljudje se izselijo zato, se težko izselijo. Ne? Nekoč je veljalo, da se Slovenci ne izseljujejo. Ampak smo pripeljali to katastrofalno ekonomsko politiko tako daleč, da mladi tu ne vidijo več priložnosti. Ne? Glej, ni nobene logike. Ne? Ker ti veš, ljudje se ne izselijo zato, da bo šli na 20% višjo plačo. Ne? Ampak nek inženir gre v tujino, ker mu Bobinac v Gorenju ponuja 2000 evrov, ali pa še to ne, on pa bo dobil v Nemčiji, Švici, Avstriji takoj 4000, ne, mogoče 5. In totalno nesmisel naše ekonomske politike je to, da tisti delodajalec, ki bo tega inženirja zaposlil v Nemčiji za 5000 evrov, ni investiral rajši pri nas in bi ga dobil za 3000 evrov. Ker če bi on dobil pri nas 3000 evrov, se pa verjetno ne bi selil. Ne? Ampak to sicer ni zdaj, kako bi rekel, krivda Šarčeve vlade. Je pa to problem Šarčeve vlade, ne? To je krivda naše ekonomske politike od sredine 90-ih let naprej, ker se v bistvu mainstream politika bije neko vojno proti kapitalu, kapital pa za neke velike, dolgoročne naložbe rabi stabilno okolje. In velike, stabilne, mislim, take dolgoročne naložbe se nas izogibajo, razen kakšno lakirnico nam včasih uturijo. Ne? To so naložbe, ki se merijo v 200-300 tisoč evrih po zaposlenemu. Take naložbe v Slovenijo ne prihaja. Ne? Prihaja šivanje usnjenih volanov, lakirnica, vse nekaj, kar je tako marginalno. Ampak to se krati pa vlada, recimo, ne? Zdaj, katerakoli pač to prikazuje kot velike, pomembne investicije, ne? Dobro, vlada pač dela politiko, ne? In tu je še en graf, ki bi ga želel pokazati, ne? Zakaj morajo te mladi v tujino? Mogoče ga sam malo dvigne, evo, že odlično, ja. Zato, ker v Sloveniji investicije upadle daleč pod nivo neke ekonomske perspektivne države, ne? Zdaj, za neko državo, ki ima neko ekonomsko prihodnost, ki želi loviti bolj razvite države, velja, da bi mogle biti investicije na nivoju približno 25% BDP-ja. Nisem pa uspel, Blaž, vse jaz od tukaj videti, ja. Ne vem, kako je za gledalci, od kdaj so začele tako dramatično padati investicije, letnico? Investicije so začele padati leta
2008, zaradi takrat, krize. Ko je nastopila kriza. Ne? Zaradi krize. Problem je, da se nikoli niso pobrale. Ne? To je problem. Ne? Saj, kriza je bila posod, ampak da stagnirajo na tako nizkem nivoju, je pa zato, ker pač stalno neko nezaupanje podjetnikom in investitorjem ta naša politika povzroča. Ne? Tako, ko je bil tisti škandal za koalicijsko pogodbo. Ne? Prav zdajle... Pogodba Levica, podjetniki, ta vojna, tako, ki je bila nekaj dnevna. Ja. Povišanje davka. Ne? V zadnjem menedžerju je bil en lep intervju z direktorjem Dave Softa, te izjemno uspešne visokotehnološke firme iz tem Zasavja, ne vem, točno je Trbovlje, Zagorje. In on lepo pove, ne? V bistvu take stvari podjetnika potlačijo. Ne? In to se vse tako prevede v zmanjšano rast, zmanjšano investicije. Potlačijo pomeni kaj? Kako? Potlačijo pomeni kaj v tem kontekstu? Pomeni, da, a veš, se ti si Bojan, ti si podjetnik, ti veš, da moraš vsak dan biti pripravljen potovči 1 milijon ovir. In če te nekdo, oprosti izrazu, drka v glavo, ne, veš čas, si rečeš zakaj. Ne. Saj, na svetu še toliko drugih stvari, polno lepih knjig, lepih krajev za obiskati. Zakaj bi se jaz matral, da me potem neka koalicija, pa neka Alenka Bratušek, pa neka Levica, tam črni v javnosti, pa obljublja ne vem kakšne davke. Ne? Čeprav Blaž, zdaj, dobro, lahko da je tak moj vtis, pa mislim, da ni samo moj, veliko ljudi mi to pove, pa je podobnega mnenja, je Levica izgubila, ne, to medijsko ali pa javno mnenjsko bitko takrat za podjetniki. Ne? Tudi padli so precej na teh anketah javnega mnenja, Mesec in tako dalje. Tako da se je nekaj vsem zalomil, ne? Ni bilo to tako. Glej, Bojan, ti verjetno to politično sceno bolj poznaš kot jaz. Ne, govorim o tem, kaj ljudje pripovedujejo. Jaz tega paca podpore Levici nisem zaznal. Uh-huh. Nisem zaznal tudi nobene resne spremembe v retoriki te večinske koalicije. Ne? Tam je še vedno Alenko Bratušek, ki skače za totalno demagogijo Cerarja, Erjavca. Ni se zgodilo nič, kar bi to škodo popravilo. In ta škoda se po mojo oceni meri že v desetinah milijonov. Ne? Nič se ni zgodilo, samo napovedano je bilo, pa mislim, da se škoda meri že v desetinah milijonov. Kljub temu, da ni bilo dobenega ukrepa, tudi davčnega. Tako je, tako je. Glej, to je, tako kot sva prej govorila o centralni banki, ne. Sodobni centralni bankiri razumejo, kako ključno je zaupanje podjetniškega sektorja in investitorjev in kapitalskih trgov. In skrbno pazijo, da to zaupanje vzdržujejo na optimalnem nivoju. Ne. Tega naša politika ni sposobna, tega Jože Damjan ni sposoben in to je tisto, kar nam dela škodo. Jaz sem na žalost pozabil, pa sem nekje založil še tretji graf. Ne. Ker tretji graf pa kaže posledico. Ne. Zdaj pa je škoda, nisi tega prinesel. Ampak ga bom opisal. Okay. Ta graf kaže razmerje povprečne slovenske pokojnine do povprečne avstrijske pokojnine. Mi smo pri to zadevo lovili počasi tam nekje do leta 2004-2006, potem pa smo začeli spet od tega odstopati. Ne? In danes, leta 2018, je povprečna avstrijska pokojnina še vedno več kot dvakrat višja kot povprečna slovenska. Koliko je bilo pa 2,4, 2,6? Se rekel, da smo se približali. Ja, tam smo prišli recimo na 55%. Ne? Zdaj smo pa spet dvakrat, kako 200%? Zdaj smo pa tako, tam je slabih 1400 evrov, v Sloveniji je, mislim, da cirka 630. Ne? In če bi meni nekdo leta 90 rekel, da bomo čez 30 let z plačami in pokojninami še vedno na polovici Avstrije, kljub kapitalizmu, ne? Ja. Kljub kapitalizmu bi se takrat izselil, ne? Bi si rekel, se nemogoče, da smo taki politični kreteni, da si bomo to skuhali. Ampak smo, ne? To si kuhamo. Ne? Glej, ampak, Blaž, to bi sam te vprašal še. Pokazal si dva grafa, investicije oziroma odhodi v tujino. A ti zdaj pri tej vladi, pri Marjanu Šarcu, si zaznal kakšen mehanizem
ali pa kakšno besedo v tem smislu, kaj bomo pa zdaj naredili, da bomo začeli? Ne, absolutno ne. Glej, Bojan, tisto, kar je potrebno, so tako imenovane strukturne reforme, ne? Vsi vemo, deregulacija, privatizacija in o tem sploh ni govora. O čem pa se pogovarja ta koalicija? O tem, koliko bo kdo upokojencem obljubil regresa, pa kdo bo pobral politične zasluge za to. No, se to me pa malo vsem zbega. Ti si rekel, da imamo odličen proračun, poln letos, ne? Zdaj pa tukaj je problem 1, 2, 3, 18 milijonov za upokojence, ampak tu ni, ne, logike. Ja, logika je, ker v bistvu je seveda prav, da imamo v tem času presežek. Mi smo v času izjemne rasti, lani so vsi davčni prihodki. Se manjšo rast OECD, letos rastejo po stopnjah, ja. Doslej so rastli po stopnjah tam nominalno 6, 7, celo 8%, če gledaš spis davke. Zdaj se to, kot si pravilno ugotovil, resno ustavlja, ampak presežek v taki situaciji ni nek dosežek. Ne? To je tisto, kar moramo imeti, kar moramo imeti v skladu z fiskalnim kompaktom in glede z našim proračunskim pravilom. Tako da jaz ne bi govoril tle o odličnosti. Ne. Če pa v Bruslu opomin, ki smo ga dobili zdaj, ne, gre v tej smeri, da nam očitajo, da se skuša Slovenija izogniti, ne, nekim sprejetim pravilom glede proračuna. Tako je. Ja. Ta presežek je lep, bo verjetno nekoliko nižji, kot bi ga morali imeti po fiskalnem kompaktu. In za drugo leto imamo spet napovedano neko odstopanje. Mi smo se zavezali z našimi akti in zapravili, da bojo izdatki rasli nominalno nekaj več kot 3%. Ne? Zdaj te plačni dogovori kažejo, da bojo te rasti precej više. Ne? Deluješ zelo, kako bi rekel, pesimistično, ne? Te tvoje napovedi, ocene so precej pesimistične. Bojan, jaz imam dva fanta, ki sta zdaj diplomirala, oziroma en je preddiploma, en je diplomiral, ne? Jaz se zelo bojim, da se bosta pridružila tele statistiki, ne? Ja. In si nikakor ne želim, da bi se, tako da imam vitalni interes. Blaž, moramo iti na oglase, no, se vrnemo po oglase k tej temi, ki se na koncu zelo postaja malce žalostna pa zaskrbljujoča, ampak se vrnemo takoj po oglasi. Dobrodošli nazaj v oddajo Faktor. Blaž, najlepša hvala za zanimiv pogovor. Prosil bi te še vsem za eno krajšo zaključno misel. Izvoli. Bojan, prej si me vprašal, če sem pesimist. Ne? In dolgoročno moram reči, da sem res glede slovenske ekonomije pesimist. Trendi so slabi in ne vidim politične volje, da bi se obrnili. Kratkoročno pa mislim, da ne bo neke hude recesije, čeprav smo priča kar resnemu zastoju. Lahko pa se motim, ne? Lahko, da bo te napovedi, ki nam drugo leto napovedujejo +3%, se spremenile v -3%. In problem je, ker je vsi proračunski izdatki so narejeni tako optimistično, brez kakršnekoli rezerve, lahko bomo imeli še dodatne probleme. Dobro, Blaž, najlepša hvala, bomo spremljali. Zdaj pa še pregovor za tiste naše politike, ki jim na vladi ali po parlamentu včasih poči film. Zapomnite se ti, kdo sedi koprive, ne more dobivati lili. To je bil današnji 204. Vodopivčev faktor. Vidimo se jutri v istem času in ne pozabite, ni vseeno, kdo kaj reče.